Pretekli vikend je bilo med dvoetažnim in železniškim mostom na Dravi živahno kot že dolgo ne. Potekala je namreč že druga letošnja dirka za pokal Alpe Adria, katere se je udeležilo več kot 100 tekmovalcev, ki prihajajo iz več kot 10 držav, tudi s kolegi iz Združenih arabskih emiratov in od Dubaja so tukaj. Bi lahko rekel, da je Alpe Adria že neke vrste evropski pokal, ker evropskega pokala več ni in zdaj tudi vsi jemljajo to kot neke tekme evropskega pokala. Se pa najdejo vsi tekmovalci tukaj z tega vodnimi skuterji, jetski plovili, sedeči razred, stoječi, lady, ženska klasa, mladina in prosti skok, freestyle. Jetski že dolgo ni več moški šport, kako je kaj konkurenca med ženskami? Res, že dolgo niso samo več moški, vidite, da se ustvarjajo ženske kategorije in tudi, da je zasedenost kar velika. Ženska konkurenca, moram reči, da je močna, tudi prihajajo punce, ki so top v Evropi, tudi na svetu. Naš sogovornik Jože bo čez slab mesec dni dopolnil 60 let. Vedno, ko sem začel voziti jet, pa do zdaj sem vedno bil najstarejši tekmovalec. Kako dolgo se že ukvarjate s tem športom? Tekmujem od prvega, ko je bil v Mariboru prva tekma, pa zdaj, to je 15 let. Na Dravi, pa po tujini tudi vozim. Kako pa je urejena plovnost po reki Dravi? Mi imamo edini, rekel, v Sloveniji, če ne v Evropi, to je z občinskim odlokom urejeni. No, sedaj je nov odlok, to je cona Beg, ki je hitrostna cona. Tam naprej je od cona A do tega Koblarja zaliva, ki je 10 na uro omejitev. Tako moram reči, da imamo strani občine in lokalne skupnosti kar precej podporo za izvedbo teh dirk. Letos se vam je na Dravi pridružila še Dravska vila. Dravska vila se vidimo to enkrat do dvakrat na dan, tu nekje obrne, pa moram reči, da ne motimo en drugega. Mi, ko vidimo, se omaknemo, oni pa tudi. Bom rekel, da nismo mi verjetno moteči za njih, oni pa tudi ne. Pozdravljamo to, da se nekaj dogaja, pa da razgibano življenje na Dravi. Kaj je tebe pritegnilo, da si se podala v to? Bližina reke Drave in vedno sem videla, da se tukaj vozijo in nekako sem hotela poskusiti. Prijatelji so si kupili jete, prej sem malo še z motokrosom ukvarjal in se mi je dopadlo. Zdi se mi je dokaj varen šport. In tudi sam bi rad še malo, ne bi se rad pustil, da vidim še, koliko še imam kondicije. In so bliže kakšni vidnejši uspehi? Dvakrat sem bil tretji, pa je 4krat četrti, pa zadnji si tudi bil. Kje hranite pokale? Pokale imam doma v klubu. Je kakšna razlika med vožnjo po reki in tekmovanjem na morju? Ja, tako je razlika. Prav prva dirka je bila letos na morju in sicer v Baški Vodi na Hrvaškem. Na morju vemo, da je slana voda, zato je tudi boljši grif, bi lahko rekli. Jeti so bolj robustni in pa bolj na površini v bistvu plujejo. Kaj bi lahko rekli glede finančnih zahtev, če se želimo udejstvovati pri tem športu? Po resnici povedano, da ni poceni. Prej je ščerka dosti voza, zdaj je nehala. Lahko rečem, da smo vsako leto novi avto postila na Dravi pa na morju. Je sorazmerno drag šport, se najdejo športi, ki so še dražji in ki se morajo vsekakor popolnoma financirati strani staršev. Sponzorjev je malo, tudi k temu je pripomogla tudi nedavna kriza. V ozadju vidimo, kakšne dragulije počnejo tudi s temi jetski, kako ocenjuješ to? Ja, sigurno sta Rok pa Nac, ki prikazujeta tukaj vragolije, top, tako da mislim, da ne morem dati kakšnih kritik na nje. Si že sama poskusila kaj takšnega? Ne, kaj tako kompleksnega, ne včasih, kaj manjše, kakšno manjšo vragolijo.